Pozdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes bomo govorili o čakri tretjega očesa in o tem, kako odstraniti blokade, ki so čez čakro tretjega očesa, predvsem pa kako si lahko pomagate pri izboljšanju vida. Zakaj o tem govorim? Opažam, tudi sama sem imela s tem težave, da se mi je naenkrat začel vid megliti. Pa logično rečeš, ja, normalno se staram se. Tako malo približuješ, pa oddaljuješ, ampak vidiš, da je nekje zadaj neka spacana slika. No, in včeraj je bila pa pri meni na svetovanju ena gospa, ki ravno tako pravi: ja, pa sej imšo me, se veš, leta, nekaj 3 leta se že dogaja. In do česa so prišli? V glavnem, ko pridemo do neke energijske bombice, ali kako naj temu rečem, se pravi neko kodo, ki jo imamo povezane s preteklimi življenji, se dejansko zgodi, da se sprožijo bolečine, ki nam pokažejo, kaj imamo za predelati. No, pa naj zdaj to zgodbo povem. V glavnem, midve smo prišli do zaključka, da je bila v enem od življenj povezana sicer s Španijo, ker zanimivo, španski jezik se je naučila kar tako, mimogrede, enostavno, kot da ga bi zdownloadala, potegnila dol, enostavno ga govori, brez nekega truda. V glavnem, ker je bila prešušnica, jo je njen mož, takratni in tudi zdajšnji, zdaj z istim je bila zdaj poročena, takrat ji je dal nekaj nabit čez glavo in dejansko je blokiral čakro tretjega očesa. In a ne, kar vse te energije grejo tudi čez mene. Pri svetovanju je v bistvu nekak, neka teža je bila, tako da včeraj sem občutila tako, da rabim morsko vodo. Dejansko sem se odpeljala kopat se v morje, da sem sčistila to energijo. Pa še polna luna je za povrh, ne? In se zdaj mogoče čistijo neke kode, neke težke zadeve. In zdaj, če se vam dogaja to, da se vam čistijo neke težke zadeve, dajte si vzeti majhen več časa za spanje, dajte si vzeti majhen več časa za kakšno slano kopel, najboljš pa sicer v morju, a ne? Ker na ta način imate pa sigurno slano kopel. No, v glavnem, če se zdaj vrnem na to zgodbo, oziroma kaj sem vam še hotela povedati, s hčerko sem pa govorila, da vam se je rekla tako neverjetno, kako se zdaj širi zavest, ampak se res širi zavest. In jaz sem prepričana, da nam je prišel čas, da nam pomeče ven tiste najbolj globoke ali spomine, ali kode, ali blokade, in da dejansko nas želi življenje, vesolje, Bog, se ni važno kaj, vodniki, naša duša, prosil, da naredimo korak naprej. Pač obdobje čiščenja je. Sploh pa takrat, ko je polna luna, ko je mlaj, vemo, da takrat so energije še bolj močne in ne nazadnje, če luna uravnava plimovanje, če luna, nekako ženske smo usklajene na lunin cikel, pa na menstruacijo, ne, nekako je to 28 dni, v vsakem primeru na kup stvari vpliva luna in vpliva tudi na to, da takrat pomeče ven tisto, kar mi želimo tako skriti noter, da bi ja ostal tam, kjer se ni treba s tem ukvarjati. No, zdaj pa pojmo nazaj na vid in na to, kako lahko počistimo čakro tretjega očesa. Zdaj, kako veste, da imate težave s čakro tretjega očesa? Prva stvar, hormonske težave. Čakra tretjega očesa, ki je tukaj, v bistvu tukaj sta dve čakri. Ena je tukaj med obrvmi, ena je pa tle gor čelna čakra. Obe dve vplivata na delovanje hipofize. Hipofiza pa vemo, da je glavna žleza, ki vpliva na cel hormonski ustroj v celem telesu. Dejansko vpliva na vse. In kdor ima težave s hormoni, ima pod prvo težave s čakro tretjega očesa. Kdor ima težave z vrtoglavico, kdor ima težave z epileptičnimi napadi, s težko ali pa slabšo koncentracijo, s slabšim polnjenjem. To je vse povezano s čakro tretjega očesa. Seveda, zdaj za vse tiste,
Glejte, tle noter imate več informacij, ko imajo čakre žur. Tukaj noter boste najdel dejansko in to, kako si s hrano pomagate pri tem, da čakra tretjega očesa začne bolj delovati, do tega, na kaj vpliva, kaj napaja z energijo, predvsem pa, kako počistimo te blokade. No, recimo, glejte, če pogledamo tukaj na fizičnem nivoju, šumenje v desnem ušesu, težave s pljuči, astma, težave z zanositvijo, težave s kožo, hitro staranje in sivenje. Tudi to je povezano s čakro tretjega očesa. No in zdaj, če mi želimo, seveda, lejte, zakaj? Ker čakra tretjega očesa vpliva na delovanje hipofize. Hipofiza je pa center, kjer se proizvaja rastni hormon. Rastni hormon nas pomlajuje med tem, ko spimo. In kdo ima pomanjkanje rastnega hormona, zdaj kako ga spodbudite? Če zvečer jeste beljakovine pa zelenjavo in dodate C vitamin pa omega-3. Na ta način boste vplivali na stanje vaše hipofize. Zdaj pa še eno stvar. Če imate težave z zamegljenim vidom, zadnjič sem že govorila o očesnem pritisku, vse, kar je z očmi, v tem primeru vzemite karotenoid kot prehransko dopolnilo. Če imate težave pa s solzno tekočino, pa pomaga flavonoid. No, zdaj na čustveni bazi pa pomanjkanje solzne tekočine pomeni, da vam od znotraj neko čustvo suši solze. In to čustvo, ki suši solze, je žalost. No, in zdaj, kar opažam pri mnogih ljudeh, zelo gre ven tako ena taka žalost, prav žalost iz preteklih življenj. Enostavno, mogoče celo nerazložljiva žalost, ker od nekje pride, kot neka megla, enostavno pride in občuti žalost. In takrat, ko vas zajame žalost, ali ko vas zajame ta meglen vid, vi lahko vprašate modrost svojega telesa, kaj mi sporočaš. Kako to naredite? Mišični test resnice. Enostavno vprašate, kaj mi sporočaš, moja žalost. In boste dobili odgovor. Zdaj pa naslednja stvar je, ja, zaupajte si, ta odgovor, ki pride, niste nori, brez skrbi. To je odgovor vaše duše, vaših vodnikov, pač ta razširjeni jaz, ki vam govori, ki vam želi povedati, ampak vi, ko dobite odgovor, dajte zaupati tem sporočilom, da ni, da rečete, oh, me si zmešal, bolj da pozabim na vse to. Pač ta glas, ki je, ta notranje vedenje, nam govori. Zdaj, seveda, jaz, ko sem se učila poslušati to moje notranje vedenje, sem začela uporabljati različne karte. Zdaj, zaenkrat, ja, pa često uporabljam moje karte. Bogastvo priteka k meni v slapovih obilja. Ušotove karte uporabljam pa vodstvo boginj, te me zdaj najbolj potegnejo, sem pa nekoč uporabljala pogovori z angeli in tako naprej. Pač vzameš tiste karte, ki te najbolj potegnejo. No, in zdaj, če gledamo, ne? Če imam jaz neko fizično težavo, kot je recimo zamegljen vid, jaz lahko rečem preko kart, stvarstvo, kaj ta trenutek moram jaz vedeti, ozavestiti, kaj je tisto, kar je povezano, zdaj jaz mislim na to gospodo včeraj, kar je povezano z njenim slabšim vidom, kaj je za njo ta trenutek najbolj pomembno. In potegnete, brez da gledate, prvo čakro, prvo karto, drugo karto, naključne, ta tretja. In da vidimo, za njo je pomembno, zanimivo. Ona je včeraj pri meni potegnila karte in je dobila natangel Ariel, točno to karto je dobila. In je dobila karto solarni pleksus. Točno te dve karti je dobila, ta tretjo karto pa dobila meni se zdi čakra tretjega očesa. Ampak danes sem pa jaz potegnila rojstvo. V tebi se vsak dan rojeva nova energija. No, zdaj pa grem na to zgodbo. Zakaj je njej prišla tale karta, solarni pleksus? Ne nazadnje, ona ima težave z očmi. Zato, ker je energijsko povezana s bivšim možem. In ta bivši mož je začel navezovati stike z njo in je prišel do zaključka,
da takrat, ko je bil pa on z njo, se pa on dobro počutil. Ker takrat, ko je bil pa on z njo, pa ne, ne mu se laufal. Ja, normalno, ker se je napajal na njeni energiji. In kje pride, a ne, na solarni pleksus je tam, kjer vstopajo energije. Zdaj sta že dal časa ločena, se ne napaja več preko spolne čakre. In ona mora delati na rezanju eteričnih vezi z nadangelom Mihajelom, da počisti tega bivšega moža. Zdaj pa ena stvar. Verjetno ste opazili, da sem dala meditacije, ki so bile do sedaj pri meni na YouTubeu brezplačne, sem jih dala medplačljive in sicer jih lahko dobite, če postanete član mojega kanala. To je zdaj ena varianta, lahko se včlanite in imate tam vse meditacije. Lahko si pa naročite USB ključek k kristalni prehod v novo dobo, kjer so sporočila s kart prehodu v novo dobo, se pravi več kot tri ure pozitivnih afirmacij, poleg tega pa dobite na ključku tudi meditacije za dekodiranje in potem si jih lahko naložite na telefon. Lahko si pa, mi pa napišete mail in vam pošljem pač datoteko z meditacijo, si jo date na telefon, ampak to od zdaj naprej sem se odločila, da pač to računam. No, tako da, koliko stane samo meditacija, pač tale kristalni prehod v novo dobo dobite, elektronska oblika, jaz imam zdaj še nekaj ključkov, je 19,90, potem pa 25 evrov. Toliko da veste. Zdaj pa, če pogledamo tale tri sporočila, a ne? Nadangel Ariel, poglejte to. Prosim za pomoč, na jasnovidna sporočila tečejo skozi mojo zavest. A smo začeli govoriti o vidu, o videnju resnice in dejansko o tem, da se ti odpre kanal videnja. Zaupajte. Zaupajte v svoje sporočila, ker ja, mi na zemlji smo bogovi, boginje. Včeraj na obali sem brala, sem odprla knjigo Divja ženska, pa sem pozabila naslov, nekaj glede divje ženske. In sem se v bistvu v prvi zgodbi tako v sebi noter nasmejala, ker piše noter, svetopisemska zgodba je, in sicer sodnica Debora. In je tako zanimivo, ko piše, da je bila jasnovidna. In potem se sama pri sem nasmejem, ker dejansko krščanstvo obsoja vse, kar je jasno vidno. Ker je to vse neka čira čara. Ne? Po drugi strani pa v Svetem pismu piše, da je bila gospa, ki je bila na nek način vodja, jasno vidna in so k njej hodili po nasvete. V današnjem času sicer vemo, ne, da je poplava raznih gurujev, jih je kakor hočete. To ne nazadnje lahko mene označite, da sem nek guru, čeprav sebe nimam za to, ampak jaz vam sučim predvsem to. Vi morate preverjati svojo resnico. Če vas nekdo potegne, vas potegne. Če vas pa nekdo odbije, pete stran. Ni za vas. A veste, ni rečen, a ne, ker vemo, da glede na našo ras, določen človek nas v določenem obdobju potegne, pa potem ga mogoče prerastemo, pa gremo naprej. To ni nič slabega. To je popolnoma v redu, ker vi hodite po svojih poteh. In ker hodite po svojih poteh, vaše vodstvo vodi tja, kjer dobite tist delček sestavljenka, ki ga vi rabite za svoj delček, da se vam sestavi skupaj. In je prav tako, a ne? Meni ni pomembno, ali pa ni moj cilj, da bi delala odvisne že od sebe, ker je to brez veze. In poznam primere, ko ljudje, tudi te duhovni, obdelujejo svoj vrtiček in pazijo na te svoje varovance, da ja ne bili kje druge. In vemo, da podoben deluje tudi cerkev, recimo, ne? Te svoje farane treba imeti v neki škatelci, če ne drugače, treba mečkan povedati, da malih prestrašiti, da ne bi slučajno zašli iz kakšne
na kakšna kriva pota. A vam povem nekaj. Zdaj, moje hčerke so vse tri dale skozi Birmo. In ko je ta mala hčerka imela še priprave na Birmo, sva enkrat šli k maši. In je bil nek starejši župnik, ki je začel med pridgo žugati, kako nas bo doletela večna kazen. Veste, kaj sem naredila? Hčerki sem rekla, prosim, da ostaneva, mi dva greva domov. Ona tako, kaj? Mi dve greva domov. In sva sred pridga ustale in sva šle domov, ker sem rekla, jaz tega sranja ne bom poslušala. Sploh pa, da bom dovolila, da moj otrok posluša, kako ga bo doletela večna kazen, če ne bo, ne vem, bedarije. To je brez veze. Bog je ljubezen in ljubezen ne žuga s kaznijo. Nikdar. Ljubezen dopušča, da delamo napake in ko se vrnemo, nas objame. Naš druzga. In zato je najbolj pomembno, ne, da tudi sami sebi oprostimo za kakšno prekršek ali pa, a ne, po našem, ker ni nujno, da je to pač prekršek karmični. No, gremo zdaj še naprej, a ne? Za sporazumevanje z svojo dušo. Jaz to uporabljam tudi večkrat te Ošotove karte. In zdaj, če jaz gledam prav za vse tiste, ki rabite širši pogled. Kaj je ta trenutek pomembno, da slišite, veste in ozavestite? Prva karta. Vedno vlečem najprej karte, potem jih pa obrnem. In da vidimo. Obilje, odslavljanje in zaziranje vase. Lejte, zaziranje vase je povezana karta s tem, da enostavno vaša notranja voda je mirna. Če so zunaj orkani, vaša voda je mirna. Zunaj je tornado, vaša voda je mirna. Pač, se zgodi in gre. Tornado pride in gre. Posledice pač popravljamo, ampak gre se za to, da ostajamo mirni. Druga karta je odslavljanje oziroma čas je, da se pretočite v nekaj večjega in obilje. Obilje vsega. Lejte, ta slika je neverjetna, ker je tak grk, zorba. Obilje vsega. On je dober, ampak je cel zaraščen, tako, ima vse. Gre se za to, da dovolimo, ker zdaj pa če gledamo na čakro tretjega očesa. Ko jaz dam pozornost na obilje, ki je povsod, samo eno drevo pogledam je obilje. Samo, če gledamo, primeš roko ali vodo, ali pa pogledaš kozarec vode, je to obilje kapljic. Če gledaš kapljico, je kapljica obilja atomov. Pač, povsod lahko vidiš to. To je naravnanost. To ni nekaj, kar je ali pa ni, ampak je naravnanost. Jaz se spomnim, ko sem prvič poslušala o tej naravnanosti. Leta 95 smo bili na kongresu o Firencah in je bil, kako je Coldwell moj bil, pisal se je Coldwell, pozabila sem priimek in on govori o tem attitude. In mi je bilo tako attitude, ja, naravnanost. In človek, ki to predaval, je imel diagnozo raka in so mu napovedali ne vem koliko dni življenja in on si zadal, da bo živel po tisti diagnozi, ko bi mogel že umreti 7000 dni. Živel je več kot 9000 dni po tistem, ko bi mogel umreti. In je govoril o tem, kako pomembna je naša naravnanost, da mi sami ustvarjamo našo realnost. No in zdaj je to seveda tudi znanost dokazala. In kje sem pa to brala? Brala sem v knjigi Učinek medenih tednov. V glavnem, Bruce Lipton govori o tem, da kako imamo mi v bistvu v sebi kot neke zvočne vilice in te zvočne vilice oddajajo naše slike, tiste poglavitne. In on pravi o odnosih.
Če imamo mi vse čas v glavi odnos, mogoče svojih staršev, kako sta se prepirala, mogoče imamo vse čas v svoji glavi, imamo, tukaj imam neko fajno darilo, tako fajn mi je. V glavnem, v glavi imamo sliko lahko para, ki se prepira. Lahko imamo v glavi ali pa sliko nekega srečnega para. To je tisto, kar naše glasbene vilice oddajajo. In ko dajajo naše glasbene vilice, to mi ustvarjamo v svojem življenju. Točno to ustvarjamo. Ena ta gospod včeraj mi prinesla srečno življenje, slončka. Prav super. No in v glavnem jaz, če pomislim, prav polna včeraj zvečer. Jaz sedim tam na obali, na pomolu. In na eni strani je bil en lušten par, francoski par, ki sta nekaj žlobodrala, ker itak ne razumem francosko, luštkan. Na drugi strani je bil drug luštkan par, starejši, ki sta se držala za roke. Veste, glasbene vilice. Pač veš, kaj želiš, veš, kam greš, zdaj pa hitrost, ki bo pa prišla v tvoje življenje, je pa zaupanje. Zaupaš hitrosti, da se to zgodi, ko bo pravi čas. A ne? In tukaj pa včasih ljudje hočemo zdaj, takoj, hočem zdaj. A ne? In včasih božji mlini melijo z drugo hitrostjo kot pa naši. Kaj sem vam še hotela povedati? A ja, na YouTube kanalu, če postanete člani mojega kanala, lahko postanete VIP člani in tam noter boste imeli potem tudi vse meditacije za rezanje eteričnih vezi z vijoličnim žarkom. Tam noter boste imeli kup takih dobrih zadev in marsikatere zadeve, pa sploh, ko zaključim šolo, bom delala tam noter za to VIP skupino. Medtem, ker za tiste, ki pa boste člani, boste pa pač imeli dostop do teh osnovnih meditacij. A gremo še na sporočila vodstvo bogin. Glede na to, da sem obdana s temi pozitivnimi sporočili, da vidimo še na to sporočilo, se pravi v povezavi, kaj je pomembno za vse tiste, ki želite, da vidite širšo sliko. No, da vidimo. Širša slika. Čas je za vaš razcvet. Šele začeli ste, zato bodite potrpežljivi sami s seboj in z napredkom, ter ne obupajte. A sem govorila o tem. Potrebno je zaupati. Ne moramo prisiliti ciklov narave. Ne moramo iti proti toku, ker nič, kar si želimo, ni proti toku, ampak je s tokom. In včasih tok življenja teče počasi, včasih pa mečkam bolj hiter. Ampak takrat, ko gre bolj počasi, ne dajete energijo to, dovolite, da pride ta prav val, ta prav pospešek in vas odnese naprej. No ja, kaj pa naredi takrat, ko ste v mrtvem rokavu? Takrat je pa čas, da začnete brcati, ja. Če vidite, da je v vašem življenju popoln zastoj in da vas je tok življenja odnesel v mrtvo rokav, a tam bo pa treba nekaj narediti. Zato, ker če boste tam obtičali, vemo, da voda, ki ne teče več, postane mrtva. Tam je, so vsi pogoji, da se začnejo razkrajati neke zadeve in da nastane mlakuža. In če nočete, da zgnijete tam, je čas, da začnete razmišljati, kam bi radi šli, potem pa jasen načrt naredite, kako boste prišli tam. Pač ven se boste mogli zbrcati. In, a veste, jaz se spomnim, ko sem bila jaz v takem mrtvem rečnem rokavu, takrat, ko sem bila neodločena, ker nisem vedela, kaj ne naredim z zakonom. In ves čas se mi predvajala pesem, pa sem spet, ne vem, izvajalke, ampak sedim na sredini ničesar, tista I sitting in the middle of nowhere. Ja, dobesedno to. Non stop sem to poslušala. Sedim sredi ničesar. Še enkrat drugič se spomnim, spet eno predavano od podjetja Neolife,
Ana Marija Ricardi na enem predavanju govori, v poslu sem obtičala. In ona govori, lejte, odločite se. Odločite se, kaj želite. Ko se boste vi odločili, boste dali življenju jasne smernice, energijo, energijam jasne usmeritve, kam želite iti. In a veste, na katerem področju sem obtičala? Lejte, to je 20 let nazaj. Obtičala sem na enem področju, ampak potem sem obtičala na vseh ostalih področjih. Takrat je ta starejša hčerka ni želela hoditi v vrtec. Vsako jutro je jokala, da ne gre v vrtec. Bila sem noseča, posel ni šel tako, kot sem želela. In nekako nič ni šlo tako, kot sem želela. In poslušam to predavanje. Odločite se, zato ker boste vi stvarniku silam, da točno nas navodila, kam želite iti. In ko se peljem domov, se odločam. Od jutr naprej moja hčerka ne hodi več v vrtec. Ko sem povedala, sicer zdaj bivšemu možu, da sem se odločila, da bo doma, s tistem, ko sem rekla, jaz sem se odločila, je bilo, odločila sem se. In ona je bila doma in potem je, in jaz sem se potem odločila, da bom doma in potem je posel spelo vse in vse je šlo. Gre se za to, treba se je odločiti, kam greš. In ko se odločimo, kaj se zgodi? Stvarstvo nas podpre. Ko mi rečemo temu velikemu duhu, nekaj veliki duh, kot Aladinov duh, on čaka na ukaz. In vsaka stvar je tako, tvoja želja je zame ukaz. In ko jaz ne vem, kaj sploh želim, a bi bila šel tukaj ali ne bi bila? A bi se ločila ali se ne bi? A bi pustila službo ali jo ne bi? A bi šla naprej v šolo ali ne? Duh čaka. Daj odloč se. Daj, povej, kva bi rada. Če ne veš, kva bi rada. Daj, povej, kva bi rada. Ko pa ti rečeš, zdaj sem se pa jaz odločila, to bo. On reče, tvoja želja je zame ukaz. In se začne dogajati. Tako da ja, zanimivo, ne? Čakra tretjega očesa, tvoja želja je zame ukaz. Tako da uživajte, povejte stvarstvo, kaj si želite. Boste videli, to se zgodi, ker vi ste prvi, ki dajete ukaze. Ker vi ste stvarnik, stvarnica, ker vi ste boginja, bog na zemlji. Se pravi, morate vedeti, kaj ustvarjate. Dobro ustvarjajte, ker tukaj je vaša vizija. Vse dobro in imejte se radi.